Pozdravljeni v oddaji s knjigo. Danes je naš gost Žiga Kastelic, avtor kar dveh zanimivih knjig, in sicer Ti v moji krvi in pa Premlad, da bi umrl star. Žiga, lepo pozdravljen. Lepo pozdravljena, hvala za vabilo. Se rad pogovarjaš o knjigah? Ja, zelo. Zelo. Najprej, da pa majčkeno uslikava, kako da ti, mlad fant, pišeš o takih tematikah, kot je smrt, kot je alkohol in tako naprej, pa morda malo o tvojem življenju, tvoja zgodba. Kakšno je bilo tvoje otroštvo? Ja, zdaj kot v obeh knjigah bi se mogoče fokusiral na ta moje razmerje s starši. Moje otroštvo, najstništvo recimo, je bilo obkroženo vedno z alkoholom, z cigaretami in potem v tistih zadnjih letih življenja obeh staršev, predvsem mame, je bilo zapisano boleznim, ki so bile nek domino efekt vseh preteklih let, desetletij in nekako povezano z neko skrbjo za starše v tistih zadnjih letih. Tukaj moram vedno poudariti, da sem bil najmlajši od 4 otrok. Mami me je rodila pri njenih 43, oče je bil 51 takrat. Žal sta leta 2020 in 2022 umrla zelo hitro potem oba zaradi vseh tistih bolezni, ki so nastale skozi leta. Vse prej otroštvo je pa v bistvu samo nek vzorec tega, kaj se je dogajalo, da je privedlo do tistih zadnjih let. Zdaj, alkohol v Sloveniji je dokaj pogosta zadeva mnogih družin, včasih malo skrito za 4 stenami, včasih bolj odprto javno, da se o tem ve. A bi lahko malo povedal, kako je biti otrok v taki družini? Kaj si doživljal? Ali ti je bilo kot otroku to normalno? Ja, kar dolg časa normalno, oziroma predolgo, šele neko obdobje osnovne šole, ko da družba vedeti, neki sošolci, šola, v mojem primeru tudi Center za socialno delo, da stvar, ki se dogaja, ni v redu oziroma ni po nekih mejah normale. Takrat se začneš tudi sam zavedati. Seveda tudi sam ugotoviš, ko rasteš, da neke stvari oziroma spoznavaš svet. Do tistega trenutka pa je to edina normala, ki jo poznaš in ti ni to nič čudnega. Kot otroku, ne? Pa kakšne posledice bi pa rekel, da nasplošno tudi pusti življenje v družini, kjer je veliko alkohola? Lahko govorim na svojem primeru predvsej nesigurnosti. Tukaj mogoče predvsem zaradi alkohola, kaj vse to za seboj povleče, se pravi, to je lahko vožnja pod vplivom, ali pa samo sprehodi pod vplivom, saj je lahko enako nevarno. In skozi otroštvo, najstništvo, recimo tista zgodnja leta razumevanja, ko sem res poskušal, kaj vse to pomeni in bil fokusiran na nekako njuno počutje, gibanje in vse, je bil nek strah, kaj če enkrat, ko greta skozi vrata, ne prideta nazaj zaradi tega. To je bila tista glavna. A v prvi knjigi Ti v moji krvi opisuješ tudi, da si ugotovil recimo nek razlog, vzrok, ali pa ne govorimo o opravičilu, ampak mogoče malo razumevanje mame, zakaj posega toliko po alkoholu. Tudi ona ni imela enostavnega otroštva. Ja, tako je. Zdaj v knjigi sem jaz res želel opisati, da neke stvari, neki vzorci, ki se potem ali ponovijo oziroma se pojavijo, ponavadi niso kar nekaki strte zviti, ampak so predmet nečesa, kar je bilo mogoče tudi v generaciji mojih staršev še bolj pogosto, kot je zdaj, da je bil pravzaprav alkohol povsem normalen. Hitro pa ugotoviš, da je alkohol pravzaprav neko sredstvo, s katerim se tolaži oseba oziroma hoče potlačati neke občutke, ki so v njej. In na primeru moje mame, tudi očeta, sicer na oče je odraščal brez očeta, tudi brez mame v sirotišnici. Mama je bila pa, se pravi, neka žrtev očetovega nasilja oziroma nadlegovanja. In to je stvar, ki sem jo jaz ugotovil šele v zadnjih 2 letih njenega življenja, 3,
A ste se pogovarjala o tem? Ja. Je povedala? Ja, vedno poudarjam, no, da sem zelo tako čudno se sliši, ko komu rečem, ampak sta bila moja starša, ampak v tistih zadnjih letih smo redko, kakšna razmerja so v bistvu tako globoka oziroma grejo pogovori v tako smer razumevanja oziroma vsaj poskušanja tega, da gre za neko tisto, kar si želiš imeti s prijateljem oziroma tisti res pogovori, ki res veliko pomenijo, ko vidiš, da se v bistvu oseba nekako razkriva tebi in to, da mi je pravzaprav zaupala, to je tudi pomenilo, da v meni v bistvu vidi zaupnika zdaj, a je to zdravo ali pa ne. Pa. Kako si se pa počutil? Recimo, če si predstavljam vse otroštvo, odraščaš na čem, ne vem, te je spremljala jeza do tega, sram, strah. Kakšni občutki so bili in potem, kaj se je spremenilo, ko ugotoviš, ko se ti ona v bistvu odpre, pa razloži tudi, kaj je ozadje tega, kaj njo tako boli? Ja, v bistvu, ko mi je to povedala, no, sem bil tudi jaz že mogoče na neki meji odraslosti in nekega sramu do tega definitivno ni bilo. Bilo je samo, ja, nekako vse mi je jasno. Razumevanje. Ne? Tako neko razumevanje pred tem v otroštvu, pa sem imel pravzaprav več sramu glede tega, kaj je alkohol skozi leta na njenem telesu povzročil, da je mogla za hojo uporabljati tudi neko palico. To je bilo, ampak ponovno kot prej, tudi družba pove, česa se sramuješ in česa ne. Meni je bilo simpatično, še danes mi je, ampak če nekdo zafrkava tvojo mami, očeta, vse tega sramuješ. To si doživljal, to si slišal, tako, to se je dogajalo. Tako. Pa je kakšna stvar, da bi rekel, zaradi tega, da pa imaš še dodatno posledice, da se s čim težje soočaš, kako, ne vem, kako ti posegaš ali ne posegaš po alkoholu, kako gledaš na to, kaj ti je to še pustilo zdaj, v današnjem času, odraslem življenju? Moram reči, da mogoče tukaj je veliko bolj klubovala smrt mojega starejšega brata, tik ob prehodu v srednjo šolo v mojem življenju, oziroma na mojem primeru. In njega je, se pravi, v neki prometni nesreči zaradi alkohola je potem umrl. Tista stvar je... Prosti, zaradi alkohola? Tako je, ja. Voznika ali on? Ne, tukaj je bil vlak, tisti, ki je bil zraven, se pravi, iz neke žurke se je vračal preblizu tirov in vsega. To je bil tebi najbližji brat, ne? Tako je. Tako, tudi najbolj sta se razumela. Mislim, najbližje tudi v letih sta bila. Tako, starostno je bil bliže, je bil tista oseba, ki sem ji zaupal vse. Tudi jaz sem bil takrat v najstniških letih in je bilo bistveno težje nekomu povedati, ki je še starejši. On je bil pa recimo nekdo, ki sem ga jaz imel v očeh za odraslo osebo, pa je bil pravzaprav toliko star, kot sem jaz danes tukaj, ko sedim. Koliko si bil star, ko je brat umrl? 13 oziroma 14. Ja. Kako si pa to doživljal? Grozno. Pravzaprav je bila to prva tista res smrt, ki je bila najbližja. Dejansko, kot da bi izgubil tisto osebo, ki mi je največ pomenila in tisto sem potem šele čez leta nekako sprocesiral, ali kako bi rekel, da sem dejansko se pomiril, da tako je bilo oziroma da sem jaz razumel sploh, kaj je on meni pomenil in kaj mi je v bistvu dala vedeti njegova izkušnja v tistem trenutku. No. In kakšen imaš odnos do alkohola ob vsem tem, ne? Tvoj odnos do alkohola danes? Ja, zelo dolgo, no, oziroma še danes imam tak odnos, da kot do recimo kakšne čokolade. Lahko je, glede, če ne škoduje tebi in drugim osebam, se zdi tukaj, sem postavil zelo nizko mejo, ampak ampak ko pa to začne vplivati na vse, ne samo na te in vse druge osebe, na razmerja, je pa verjetno takrat že prepozno. Ne? Ampak moram reči, da je vse nizko toleranco. No? Pa ko rečeš, sem sprocesiral, kaj to pomeni? Si imel kakšne terapije, knjige, na kakšen način? Na terapije nikoli nisem hodil. Bilo je samo neko moje
nerazumevanje oziroma moja odločitev, da si bom končno vzel čas in žaloval za njim, ker on je umrl dobesedno dan pred mojim prvim dnem v prvem letniku. In jaz sem si takrat, danes gledam, zelo neumno rekel, da jaz bom šel normalno v šolo in bo to vse normalno. Potem je pa šele recimo leta 2014 oziroma 3 leta kasneje nekako prišlo za mano vse tisto, ker sem tudi v bistvu vse tlačil vase. Ni mi bilo tako zagrenjen, sem postal zaradi vsega tega in pa, ker sem dal to lahko ven, je bilo bistveno boljše. Lahko kaj več o tem poveš, ko rečeš prišlo za mano? Kaj si doživljal? Kaj se je dogajalo? Ja, pravzaprav takrat sem ugotovil, da lahko z nekimi trenutki, ko res neka čustva res tlačem dol, da se ne bojo nikoli pojavila, zato ker je bilo to tisto, ne, fant ne sme jokati in ne sme kazati čustev in vse mora biti stoično, vse. Potem je bila pa zelo bizaren trenutek, ko je njegov najljubši nogometni klub zmagal v Ligi prvakov in sem jaz klical očeta, to je bilo ob 10:30 zvečer po koncu tekme, ko je ta klub zmagal. In sem lahko samo rekel, da so zmagali zanj in takrat se je ulil. In od tistega dneva sem bil v bistvu bistveno boljši, zato ker sem neko breme je šlo ven in sem videl, aha. Imaš kakšne posebne ali tehnike ali navade, s čim si pomagaš prek takih trenutkov? Ker življenje te je prisilo, da imaš težke preizkušnje in tudi v knjigi se čuti, da veliko tega si res dal skozi, pa kot rečeš, si predelal in drugače zdaj gledaš na stvari. Pa je to kaj konkretnega, da bi svetoval ljudem v podobni situaciji? Imaš kakšne navade, imaš kakšne načine, kako to narediš? Ja, sicer to veliko je odvisno, ne, seveda od tega, kaj oseba počne, oziroma v mojem primeru jaz se zelo rad pogovarjam o tem, seveda dobim solzne oči in seveda bom verjetno zajokal, ampak mi pomaga. Fantje lahko jokajo, ne? Ja, lahko jokajo. Ne vem, to je nekaj čist nedolžnega, ne vem, res smešno je, no, ker zdaj gledam na to. Pa biti sam s sabo, no, takrat, oziroma da spoznaš samega sebe in si dovoliš biti to, kar v tistem trenutku najbolj rabiš. Jaz si takrat nisem dovolil in jokati in žalovati. Potem, ko ugotoviš, da v bistvu to je tista stvar, ki ti zelo pomaga, je pa to edina pametna odločitev. No. Lahko so tudi sprehodi v naravi. Recimo meni zelo pomagajo, ker je zelo sproščujoče in take stvari. Lahko greva še malo to obdobje, ko si se potem povrnil do staršev, ker si skrbel za mamo, mama je dobila raka in potem zadnja leta si v bistvu skrbel za njo. Kar tudi v knjigi je čudovito prebrati, da kljub vsemu temu, ko bi nekdo rekel, bi lahko bil malo jezen ali ne vem, ali karkoli neprijetno občutke imel do staršev, ampak se čuti izjemna ljubezen do mame, prav ta zdrava, lepa ljubezen do mame. Kako ti je bilo zadnja leta skrbeti za njo? Zelo, mislim, enostavno bi rekel, no, zato ker vse je bilo naporno in je bilo težko, sploh z zavedanjem in z nekimi pogovori, ki sva jih imela, da je ta čas, ki ga imava, resnično zmeri bolj omejen, ampak to so bili vsi tisti trenutki, ki jih prej nisva imela. No. Mogoče nisem omenil, jaz sem 9 let oziroma živel stran od staršev pri starejšem bratu in to je bil čas, ki bi ga jaz mogel v bistvu preživeti s starši. Ga nisem, ne. Tu si bil na lastno željo? Ali? Ne, ni bila moja lastna želja, da je daleč od tega. Je bilo pa to nujno potrebno za to, da tukaj je bil tudi, posredoval je Center za socialno delo, posredovala je šola, ker je tudi moja pot kazala napačno smer. To je bila odločitev, na katero danes gledam z bolj ne najstniško, ampak kot to je bila prava odločitev, mogla je biti. Tista obdobje z mamo, pa ne vem, kako bi opisal drugače, kot meni je bilo samoumevno. Vedel sem, da če se ona nekako poslovi oziroma umre, preden bi jaz dobil tisto neko priložnost, da se pogovoriš. Tako, da se pogovoriva, da imava tisti nek čas enako z očetom. Ne vem, kako bi jaz danes tukaj sedel, verjetno ne bi, ampak
taka simpel odločitev. No. Druga knjiga je Premlad, da bi umrl star. Zdaj, imel si smrt brata, že ko si bil mlad. Potem smrt, verjetno babica, dedka, smrt mame, smrt očeta, v roku 2 let, sem prav razumela? Tako je. Eno za drugim. In potem pride knjiga Premlad, da bi umrl star. In zanimivo, komu si posvetil knjigo? Tebi, ki se boriš, tebi, ki pomagaš, zate, ki ti bo uspelo. To je knjiga, ki govori o tem, kako se soočaš z izgubo bližnjega, o smrti na nek način. Zakaj si to knjigo napisal? Ta knjiga je pravzaprav nastala po smrti očeta. No. Ta smrt je bila v mojem življenju nekako tista, ki je najbolj odmevala oziroma še vedno je zelo velika izguba. Tudi v tistem času bi že lahko rekel, da sem bil neke vrste mogoče pisatelj in sem se prvič soočil z neko blokado. In potem, zato ker je družba recimo ve, da je pred nekaj tedni, nekaj dnevi pravzaprav umrl slovenski režiser Vinci Anžlovar. Njegov film Deda gre na jug me je po očetovi smrti pravzaprav spomnil na očeta in je nastalo tisto neko prvo poglavje, neko pismo očetu in sem jaz v tistem trenutku vedel, da hočem zapisati vse tisto, kar je meni v tistem obdobju pomagalo oziroma mi ni pomagalo in je nekako to neka knjiga, ki bralcu vsaj delno recimo razkriva neke načine, kako neuspešno žalovati, ali kako bi rekel, ampak na kaj mogoče biti majčkeno bolj pozoren, kaj ni tako pomembno in podobno. Zapisal si lepo, žalovanje je nekaj, na kar se pripravljamo celo življenje, a nikoli nismo dejansko pripravljeni nanj. Gre za neizogiben del življenja, nekaj, skozi kar gremo na neki točki vsi. Pretresljiv dogodek je prav vsaka izguba, 1., 5. ali 10. Vsaka udari pod svojim kotom in boli drugače. Pa vendar, kljub temu, 1. in 2. knjiga bi nekdo rekel, to so take težke teme, take naporne. Nikakor ne. Ko berem tvoje knjige, sploh 1., je občutiti pa vse neko ljubezen do življenja, ljubezen do mame, neko pozitiven pogled na svet. Kako bi to komentiral? Si želel tako spisati ali je to preprosto v tebi? Ta del mi je bil zelo všeč. Mogoče je to nekaj, kar je v meni, ker v tistih zadnjih letih sta bila recimo tudi starša zelo dobre volje. No. Nekako nista bila vdana v tisto usodo, ampak šlo je za nek, mogoče kot humor, kot tisto orodje, da bo nekaj boljš. Mogoče je delček tega, je to res, ampak glede na to, da obe knjigi temeljita na nekako biografskem oziroma na življenju, no, so smešni pravzaprav tisti trenutki, ki so opisani not in to je v bistvu tista resnica. Zdaj, če je privab kakšen nasmeh, je to super. Da neko lahkotnost v bistvu težki tematiki. Tako. Kaj bi pa rekel, da je glavna sporočilnost te knjige Premlad, da bi umrl star? Ja, da moramo, zdaj tudi sam naslov je v bistvu samo neka zamenjava tistega, da smo prestari, da bi umrli mladi. Jaz sem želel to obrniti. Moja želja je, da pri 80-ih napišem nadaljevanje, da vidim, kako bo takrat moje misli, kako se bojo počutile, ampak to, da kakor je kliše, da je tisti carpe diem, če že toliko tisočletij drži, ne vem, zakaj ne bi še 5 let zdržal. Carpe diem. Ja. Žive življenje. Tako. Kje si se pa, Žiga, naučil pisati? Imaš prav talent pisanja od nekdaj ali veliko prebereš, ker znaš pisati, zelo lepo pišeš. Hvala. To je najtežje vprašanje, kar sem ga dobil. Ne vem, lahko zmeri se spomnim samo tistih nekih prvih trenutkov, ko sem želel pisati. Tako je bila v meni, še preden smo imeli internet, recimo v naši hiši, ko nisem vedel, da ima Gospodar prstanov tudi 3. del, sem jaz želel napisati 3. del. Ja, tako da to je bil prva, se pravi, to je bil kompleten neuspeh in ne na to, da obstaja, ampak
vedno sem želel nekako pisati, ker mi je bila nek poklic pisatelja, učitelja, nekaj v tej smeri vedno noro všeč, in jaz res, da je šlo vse v to smer, da to dejansko zdaj lahko počnem. Ne vem. Kaj ti pomeni, da imaš pa knjigo, tiskano knjigo? Vse v bistvu. Sicer vedno, ko se to izpostavi, se vedno spomnim na trenutek, ko sem jo dal očetu v roke, tisto prvo, Ti v moji krvi. Jaz sem njemu dal knjigo tiskano, on mi je dal žal izvide z ultrazvokom pljuč, in sem ga potem mesec potem izgubil, ampak in bi lahko tukaj knjigo povezal z nečim slabim, to, da sem ga izgubil, ampak meni je bilo ta veselje, ki ga je on imel, ta ponos, da je v bistvu pa vsem tem, recimo, da je njegov sin dejansko izpolnil sanje, veliko bolj pomemben, kot to, da je. Čudovito. Ja. Žiga Kastelic, avtor knjige Premlad, da bi umrl star, in pa Ti v moji krvi. Najlepša hvala in upam, da bo še naprej pisal take močne, dobre, na eni strani težke tematike, ampak prepletene s humorjem in ljubeznijo do življenja. Ljubim. Mi pa zaključimo z zadnjo v bistvu tvojo mislijo na knjigi, in sicer tisto večno vprašanje. Če bi jutri umrli, kaj bi storili danes? To je zanimiva sporočilnost knjige. Tako. Hvala, da ste bili z nami.